Danes z vami delimo plan za lepe noge in raven trebuh. In ne, nismo še na telovadni podlagi, najprej se ustavimo v kuhinji. Kaja Travnik je danes v moji družbi. Živja. Všeč mi je tvoj način vadbe, ker je v skladu s hormoni in ker ni za tiste nabite mišice, moške mišice, ampak za lepe podolgovate lin mišice. Yes. Ženstvene, tako ja. Ja, v bistvu, kako je sploh prišlo do moje vadbe? Jaz sem že od malih nog sem trenirala gimnastiko, ukvarjala sem se že z baletom, naredila sem tudi certifikat za jogo in tako dalje, tako da sem imela že od nekdaj rada te lepe podolgovate ženstvene mišice. Ampak v vmesnem času sem tudi jaz potem začela teči pol maratone, naredila sem polovičnega Ironmana na Havajih, ki je zelo moški šport, zato se mu reče Ironman, ne Iron Woman. In tudi jaz, kljub temu, da sem bila vedno suhica s temi podolgovatimi mišicami, sem pridobila na telesni teži, takrat sem se prvič res zelo porodila in moje mišice so postale kratke. In sem rekla, joj, Kaja, treba bo nekaj narediti. Tako da sem glede na vse svoje izkušnje, ki sem jih imela, izoblikovala ta poseben tip vadbe za ženske, ki v bistvu podaljšuje mišice in jih dela pač lepe vitke. Zdaj ta moja vadba vsebuje v bistvu prvine pilatesa, joge, baleta, vaj za moč in intervalnega treninga. Zakaj? V bistvu vsako mojo vajo se ponavlja tri ponovitve po 10. Zakaj? Zaradi tega, ker to je v bistvu ta intervalni trening, ki pomeni, da tudi midve, ko nehava potem vaditi, kuriva maščobo. Se pravi, to je pač ena stvar, a ne? Druga stvar je pač tudi v bistvu pač ohranjanje mišične mase, ki je izrednega pomena. To se tudi marsikdo ne zaveda. Sej recimo joga je fajn, je fajn, ampak ni pa dovolj, dajva reči temu, intenzivna, pa ne v smislu kardija, ampak intenzivna v smislu mišične mase. Ti moraš vedeti, da nam po 30. letu drastično začne upadati mišična masa. Tako da je treba tudi na tem delati. Tako da v bistvu jaz sem v tej svoji vadbi združila pač v bistvu vse te prvine. No. Odlično, ampak zakaj so pa v kuhinji? Je zaradi tega, ker se vse najprej začne v kuhinji. Okay. Ne, zaradi tega, ker tudi moramo vedeti, a ne, se pravi, da v bistvu vedno je vadba plus prehrana. A ne, nikoli ni samo to, zdaj boste pa vi delali mojo vadbo, pa se bojo kar vse stvari čudežno rešile, treba je tudi pravilno jesti. A ne? Se pravi, tako kot sva že govorila v eni oddaji, treba je jesti glede na naš menstrualni cikl, treba je izvajati, tudi jaz priporočam, prekinitveni post, a ne, v pravilni meri in treba je jesti pravilno hrano. Tudi recimo izrednega pomena je, kaj mi pojemo pred treningom, pa kaj pojemo po treningu. Okay. No, tako da zdaj si mogoče lahko kar zapomnite, da pred treningom lahko pojeste vi nekaj z visokim glikemičnim indeksom, kot je to recimo naprimer banana. Zraven pa dodate recimo temno čokolado, s katerim boste znižali, se prav, ta porast krvnega sladkorja, ampak fora je tudi o tem, če mi pred, se pravi, vadbo pojemo tudi recimo samo banano, bomo imeli mi sicer povišan krvni sladkor, a ne, ampak bomo imeli pa tudi krati več energije in tudi moramo vedeti, da bomo tako z vadbo ta krvni sladkor zbili na nulo. Dobro. Tako da to je super. Drugač pa zelo, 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 zelo pomembno poudarjam za ženske, tukaj spet drugač za ženske kot za moške, je, da 30 minut po vadbi mi nahranimo naše mišice. 30 minut. Moški lahko tudi 3 dni ne jejo, pa bo vse v redu. Ženske imamo 30 minut ta window, ko moramo povaditi. Se pravi, v 30 minutah. V 30 minutah, ko moramo pač, se pravi, jaz priporočam, če ne drugega, vse spiti L-glutamin ali pa bcajke, ali pa oboje skupaj, ali pa pojesti nek obrok, ki vsebuje beljakovine, pa maščobe. Se pravi, da v bistvu to, kar smo izgubile, med vadbo nadomestimo in tako, kot sva rekla, to je tisto propadanje mišične mase. Kaj delajo ženske, ki hujšajo? Največja katastrofa, da pred vadbo in po vadbi nič ne jejo. Kaj s tem naredijo? Nič ne naredijo, naredijo samo to, da si uničujejo mišično maso in da bojo pač in da ravno takrat, ko bi mogle jesti, ne jejo, jejo pa potem, ne vem, recimo kasneje. Ja, se zato pa rečejo, nič ne gre, pa pogledam solato, pa imam narediti, kako je to možno. Ja, tako, ne? Ja, točno to, ja. Okay, točno kar se tiče tudi trebuha, mogoče, če rečeva par besed, ene 10 let nazaj sem jaz ugotovila, pa se jaz nisem debela, jaz sem sam napihnjena. In potem so mi zelo pomagale take zadeve, recimo vem, da formula za jetra in črevesje
odlično deluje proti napihnjenosti. Tako je. Tudi še kakšna druga zadeva, ampak kaj nam lahko za trebuh poveš, za ravn trebuh? Ja, to je drugače velikrat svetje, ne? Joj, točno tako, kar si reka, ne, Kaja, jaz pa sem v bistvu suha, samo trebuh je problem. Zelo velikrat je lahko problem ta napihnjenost, kot si reka, ki jo omilimo zdaj recimo s tole formulo za jetra in črevesje. Velikrat je lahko zastajanje limfe, se pravi, da imamo čim več dela tudi na tem, jaz si dvakrat na dan v bistvu kar suho krtačim telo, se pravi, da v bistvu spodbudim limfo ali pa da gremo na kakšno limfno masažo. Tretja, zelo pomembna stvar je pa to, da mi moramo vedeti, da ves kortizol, ves ta stres, ki ga imamo, se nam nažalost nabira na trebuhu. In ja, jaz imam tudi veliko strank, ki so... Stresni trebuh, tako da kaj za to delati, pa čim več se pravi stvari, ki jih imamo rade, se pravi čim več v bistvu sproščanja, meditacije in tako naprej. Ne? Tako da, ampak ja, velikrat je lahko trebuh samo in izključno zaradi stresa. Adaptogeni, adrenal? Ja, adrenal podpora je tukaj super, recimo, ne, tako da zbalansiramo stres, tako da to odlično, odlično, ja, se strinjam. Super. Se pravi, ne tuk vadba, prehrana bo za trebuh, pa ja, umirjenost. Umirjenost, tako, zniževanje kortizola. Zniževanje super. Kortizola. Jaz predlagam, da greva iz teorije v prakso. Akcijo. Evo, tako, tako, ja, res je. Evo, pripravljeni, začneva stoje, nič ne rabva. Nič ne rabva, samo sebe. Okay. Okay. To je to. In vi lahko počnete to zdaj z nama. Tako, vabljeni vsi. Ok, zdaj sam eno stvar bi še povedala. Kaj je zelo, zelo pomembno pri moji vadbi, je to, da ves čas stiskamo trebušne mišice, dobro, držimo kor. Se pravi, to je tako, kar smo prej povedali, v bistvu iz kora vse izhaja. Se pravi, tudi naš način dihanja, to, kako se držimo, vse izhaja tukaj, tako da v bistvu skozi stiskamo trebušne mišice. In tudi v bistvu moja vadba je sestavljena tako, da dela ves čas celo telo. Dobro. S poudarki potem na različnih mišičnih skupinah. Tako da zdaj bova za začetek naredile pač eno vajo, ki je zelo super za notranje stegenske mišice. Ne vem, če veš, pa ne vem, če veste, ampak v bistvu notranje stegenske mišice so edine, ki ne delujejo pri nobeni stvari, razen če jih mi ne aktiviramo. Ne pri hoji, ne pri teku. Tudi ponavadi je pri atletinjah ravno to problema, ne, če jih gledate tiste, ki tečejo, da jim tole vse mahedraje, s temu rečem. Ja. Tako da zdaj, evo ti, tale vaja bo za to. Pa tudi bi dodala tukaj, če lahko opazila sem, da tukaj zelo mišica dol pade pri vegankah, ki uživajo premalo beljakovin. Zelo res, zelo res. Podpišem. Tako da zdaj bomo napumpali tole mišico, da bo taka, kot mora biti. Se pravi, roke bova dale pred sabo. Ok, in bova šle... Dol, gor. Dol, gor. Stiskamo trebušne mišice, stiskamo tudi rito in roke lepo držimo v lepem položaju. In kar dihamo, vdihneva, izdihneva. To bova zdaj ponovili 10-krat. Ok, tako kot sva rekle, 3x10. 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 To je zdaj prva vaja. Zdaj, naslednja vaja bova zadržale dol. Zadrživa dol, ker dihaš, stiskaš trebušne mišice, stiskaš rito, dihaš. Pa ona še govori zraven. Še malo, nasmešek na obraz. Zdaj bova pa delale take majhne pulze. A, še to! Majhne pulze delaš, ja, tako čutiš že, kako te peče, kako te mečkam peče, fajn peče, a ne? No, ali pa ja, ne. Ali peče, okej. Drživa tudi roke, recimo roke so tudi ena taka stvar, na katero velikrat pozabimo. In je zelo fajn, da jih tukaj tudi pač v bistvu aktiviramo, tale v bistvu pozicija iz baleta. Ok, zdaj bova šle pa še desna noga gor, leva noga gor. Dobro. Desna noga gor, leva noga gor. Super, ja, odlično, vrhunsko. Kaj ni sumo ti? Kaj sumo ti? Baletni sumo ti. Evo. Ok. In popustiva streseva. Zdaj bom pokazala še eno tako ful fajno vajo, ki jo lahko naredite vsak dan doma za pretočnost limfe in proti celulitu. Nastavili bomo pesti in se po zunanji strani najprej od spodaj navzgor proti srcu gremo vedno, potolkli tudi po riti in še po notranji strani. Ta vaja je super, se pravi za pred televizijo ali pa pač tako, da spodbudite limfo, spodbudite celulit. Ok, zdaj se pravi tole vajo, ponovimo še dvakrat, ampak mi dve zdaj okay, ne bova ponavljale še dvakrat, zaradi tega, ker nimamo časa.
Okay. Naslednja vaja bo vaja za roke. Tako kot sva rekla, velikrat tudi tale mišica ima hedra, ne, je tista, ki ni... Zavese. Ja, zavesica, ja, tako da bova zdaj delala še na tem. In se pravi, bova šle skupaj narazen. Skupaj narazen. Tukaj je zelo važno, da se komolci dotaknejo skupaj, da greva do konca. Spet stiskava trebušne mišice, stiskava rito, kar dihaš. Ok, še malo, še tri, dva, ena, zdaj pa zadrživa skupaj in mečka navzgor. Takole navzgor, navzgor, take mehne pulze, kar delaš. Ja, tako, še malo, še pet, štiri, tri, dva, ena. Ok, zdaj bomo pa še roke odpirali, zapirali. Odpirali. Vaja za obilje. Zapirali, tako, ja, pa res, ja. Prinesi mi denar, prinesi mi ljubezen. Že kar malo, ker dihaš, stiskaš trebušne mišice, stiskaš rito. Še malo, še pet, štiri, tri, dva, ena. Ok, popustiš, stresaš, krame nazaj. Tako, ja, pa naprej. Ok, super. Zdaj bova naredili še eno vajo, ki je spet odlična za podaljševanje mišic in rok in nog in za nasplošno tudi za trebušne mišice in za celo telo. Bova šli dol in gor. Dol, gor. Tukaj spet stiskaš trebušne mišice, stiskaš rito in tukaj je zelo važno tudi, da so noge v pravilni, ti kar delaj, bom jaz pokazala, so noge v pravilni poziciji. Se pravi, da so, kako se temu reče, v bistvu poravnane z našimi boki, a ne, da niso preveč navzven, da niso preveč navznoter. Tako je v redu, zaradi tega, ker tako si lahko tudi kolena pač uničimo drugačno. Tako da še kar greva. Še tri, dva, ena. Ok, v redu, popustiš, streseva. Ok, zdaj bova šla pa še na tla narediti par vaj. Ok, in sicer prva vaja bo spet za naše podolgovate mišice, lepe mišice. Tako da bova kar šla v položaj mačke. Tukaj pazimo spet, da, mogoče sem jaz kar takole obrnila, da hrbtenica ni preveč navznoter, ni preveč navzven, ampak da je poravnana. To je zelo pomembno. In bova šli. Bova naredili, aha, še ena stvar, ki bi jo sam pokazala, pri vajah je, se pravi, špička je tista, ki mišico zelo podaljša, imamo pa tudi fleks, ki jo zategne. Tako da jaz v bistvu vedno tudi to poudarjam, potem tudi med vadbo, tudi zdaj pri te vaji bo pomembno. Zdaj bova imeli špičko, potem ti bom pa povedala, kdaj narediva fleks. Ok. Tako da to je to. In bova šle zdaj špička in bova šle v stran, bova dvigovali in dol. Kuža lula. Tako, ja. Res je. In tudi v bistvu s tem, ko vidiš, ko zdaj držiš močno špičko, čutiš, kako se ti mišica drugače aktivira, kot če špičke ne bi držala. Ja. Špička je tista, ki zelo pač v bistvu tudi vpliva na podaljšanje. Ok, zdaj bova delale te male pulze, ker delaš male pulze. Spet stiskaš rito, stiskaš trebušne mišice. Premalo magnezija manj, krčme. Dihaš. So pa pol namazale. Ok, zdaj bova šli pa še gor, se pravi v stran, pa nazaj. V stran, pa nazaj. Tako jaz spet to podaljšujeva mišico, ker ves čas imamo tudi v glavi lepo, da pač podaljšujemo naše mišice. Ker dihaš, predstavljaš si, kako se zdaj lepo raztezaš. Ok, in raztegneva v child pose. Kar vdihneš, izdihneš. Pa bova ponovili še na drugo stran. In tako, kot sva rekli, drugače vsako nogo trikrat, to trikrat, potem pa še drugo trikrat. Pa po deset, a ne? Pa po deset ponovitev, ja. Kar greva deset, devet, osem, sedem, šest, pet, štiri, tri, dva, ena.
delava pulze. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pa še iztegneva nazaj. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, in raztegneva v child pose. Ker raztegneš, se nadihaš, vdihneš skozi nos, izdihneš skozi usta. Ok. Zdaj pa veliko krat dobim tudi vprašanje, kakšne vaje delati za trebušne mišice. Ne? V bistvu je tako, kot sva tudi prej povedale. Se pravi, pri trebušnih mišicah je lahko velikrat problem kortizol, velikrat je lahko problem, pač so neuravnovešeni hormoni. Ampak tako, če hočete imeti sixpacke, morate najprej izgubiti maščobo na trebuhu, pa se znebiti tega kortizola, kar je zelo velikrat težko narediti. Tako da, tako kot sem prej povedala, v bistvu pri moji vadbi tako dela celotno telo in velikrat si lahko z fokusiranimi vajami za trebušne mišice naredite več škode kot koristi, zaradi tega, ker če imate spodaj maščobo, se vam bo trebuh sam še bolj napihnil. Tako da jaz bolj svetujem, da se res dela na tem, da držimo ves čas kor, da naredimo močen kor, a ne, in da pač v bistvu iz tega potem izhajamo. Tako da, ampak zdaj bova pač naredila tudi eno vajo, ki je zelo fajn za spet za celotno telo, pa tudi za trebušne mišice. In sicer dvigalne se bova v tole ladico. Aha, in bova šle, tako in bova šle desno, levo. Tako ja. Tukaj lahko recimo pri moji vadbi je drugače tudi tako, da svetujem tudi v bistvu potem kasnej uporabo lahko utežk. Se pravi, ampak eno kilogramskih, da se jih da v roke. In pa potem še tiste, ko so za nagležnje, veš, za na noge. Aha, vem. Tako da to, kar raztegneš naprej, ampak to so tiste pač eno kilogramske, drugače pa lahko res veliko naredimo za lastno težo, oziroma vse. Moja najljubša vaja za trebušne, sploh za spodne trebušnje, bi bila pa ta v bistvu, da samo... A tele? Te so tudi fajne. Ta je tudi fajna. Ja, je ta fajna. Je simpel, či simpel. Je simpel, pa je fajna. Simpel je. Ja. Pri trebušnih moramo drugačiti, recimo, ne vem, tudi še ena vaja, ki jo lahko pokažava, je recimo tudi, se pravi, odpiranje pa zapiranje, pa potem greš lahko tudi naprej pa nazaj, a ne, pa spet tako odpiraš. Ampak še enkrat, tukaj je res zelo važno, tako kot sva prej povedali, držanje špičke. Ja. To je pač ena taka stvar, da v bistvu podaljšaš mišico in da ves čas v bistvu pravilno, se prav stiskaš te trebušne mišice, tako da to je zelo važno. Kaj pa te, ki delaš zjutraj, a veš, v posli še lahko praktično, ki gre ena gor, druga, tudi to je verjetno v redu. Te so tudi v redu, tle pa treba zelo paziti na vrat. Tako da, kar se vrata, ne, tudi recimo, če recimo pokažava, zdaj mislim, da bom težko pokazala klasično trebušno mišico, se pravi vajo zaradi mikrofona, a ne, ampak zelo velik problem je, zako velikrat ljudje z vratom delajo. Ne? Ne dela se z vratom. Jaz vedno rečem, kako veš, da pravilno delaš vajo za trebušno mišico. Jo veš tako, da položiš roko na trebuh in se dvigneš. In ko čutiš, da se je trebuh napel, takrat dela trebušna mišica. Drugač pa ne. Ja, in je tudi pri vajah, recimo, zelo velik problem v tem, tudi pri meni, ne vem, tako kot si videla, se šteje počas do 10. Meni znanke velikrat pravijo, Kaja, kje ste ti tako počasno učila šteta, ne? Ampak fora je v tem, da pač ti vajo pravilno izvajaš. Ja, ne 30 pa Tako ja, ker recimo največji problem je bil, jaz sem šla tudi, ne, včasih sem šla na kakšno to pač aerobno vadbo v fitness centre, ne? Mislim, tista aerobika, ki je tam, pa to so zmešani, pa to ne moreš sploh, mislim, in to je nemogoče, ni čuden, da jaz sem dobila full strength, s polomljeno hrbtenico, z ne vem, vse narobe zaradi tega, ker pač v bistvu vajo treba pravilno izvajati, ne.
Ja, nič. Zdaj pa je čas, da se namažava z magnezijem. O, super, opa, ja. Opa, opa. Je še nov, še nov je. Še nov, še svež. A, super, ca. Vrhunsko, to vadbi, je pa tudi odlično. Ja, da ne bo muskel fibrov. Da ne bo muskel fibrov, ja, res je, ja, tako da. Čeprav jaz vedno pravim, mečko muskel fibra mora biti, ker to pa veš, da si delal, ampak magnezij nam bo pa ful lepo pomagal, da bo ta muskel fiber manj boleč. Odlično. Evo, da. Čez 20 minut spereva dol in absolutno privoščiva beljakovinski obrok, ne? Definitivno, tako kot sva rekla, zdaj po 30 minutah po vadbi moramo delati na tem, da pojemo nekaj beljakovinskega. Odlično, v naši družbi danes Kaja Travnik.